Ja, nije to ipak u Matbiju, ne znam, sve je klubiček, ne? Ja, klubiček, ko se klipaše boja. Zdaj su klubi sred puščave, mi smo pa tut, takud bo tu taka pesmica. Ta je literarna, literarna. Ja, z literarnimi nameni, ne? Ja. Vzhodni kamen še ni napisan, ne? Korona paket še ni zdesan. Jaz sem prvi na vrsti in nisem pesmen. 15 minut pišem, pa me že boli za pestje. Ma kaj zdaj, ker tako ne izdej jaz neki. V Kopru imam vsakemu je ime deki. Ma v ladenc filtr cem 52 šteki. In ko je v reki, ni na reki, a na eki. Ne mi reč ja, drugič, reč mi ja, tretjič, reč mi ja, četrtič. Tud ko greva na otoke prvič, se ma umrvit. Koga? A nis povedal, da hočeš neki več? Čepa. Ma nisem vedel, da hočeš neki reč? Več. A misli scratch match? Sir se ga prevad za moto. Eno se kar leti. Leti če samoto. Sko soboto zavinješ po pomoti. Pika poka si ga večeš v šalotki. A si čupo si ščekiru. Dolg si umiru, ko si lektor je keširu. Zmeni, ko spal si, nisi bil pri miru. Štuki pa smrdijo po plesnivem siru. Okej, pogres, da le jaz lah počike. Skoz laše te besede, preden ne rikne. Spucam cel narezek, a na belje je piknem. Zvezek naredim, pa se noter podpišem. Kappa druzga, ma plaše, ma neke reference. Ministri of defense, fura kdo mi kepence. Furma punco, ke niz dolenske. Jaz mam pa stare teniske. Brez pridevnikov, s dvemi dlakami. Smo Italijani, ampak si Berlinčani. Vse načini so isto klasični. Od treh načinov niti eden ni med glavami. Zdaj mi fiha, tu je glava prazna. Ljubezen pride gor, šalina. Ona je moja goflja. In to ne sam unobara. Petra Plegi, ki je tam kosika pustu. Medicinska oprema je na popustu. Heri meni narisal čovje zvonko. Pozdravljamo celo bajto. En pozdrav sem iz 80-ih na 0570, DJ 570, 0570. Yeah.